Gremo Maribor! Po enourni zamudi na mariborskem letališču so naši pubeci prispeli v finsko prestolnico, najsevernejše glavno mesto v Evropi. Helsinki so bili polni navijačev, sicer bolj Eintrachta in Reala zaradi UEFA-inega superpokala, ampak nas seveda zanima samo obračun naših pubecev. Zaostanek dveh zadetkov ni majhen, igra se na umetni travi, ampak verjamemo, ker ni predaje. Pa ni predaje, mi smo vedeli, kaj nas čaka tu, da bo... da so oni navajeni na to umetno travo, ampak mi moramo popraviti tisti iz te prve tekme, ki nismo odigrali najboljše in nismo pripravljeni na boj. Nekateri igralci bojo verjetno dobili priložnost, vemo, da se tudi par poškodovalo, tako da vsaki bo dobil šanso, mora izkoristiti, vemo, za kakšen klub igramo in vsako prišel na igrišče mora dati svojih 120% in verjamemo, da lahko gremo naprej.